Dragi starši, očetje, mame, pozdravljeni. Naša današnja tema je biti srečan. Biti srečan je najbrž ena od želje, od želja, ki ste si jih postavili, ko ste se poročili, ko ste ustanovili družino. Biti srečan pomeni živeti izpolnjeno življenje, se dobro počutiti v svoji koži, biti zadovoljen. Včasih srečo povezujemo tudi z veseljem, z užitkom. Pa je res vse to, kar sem naštel, izvor ali pa pogoj sreče? Ali ni morda še nekaj drugega zadaj, kar je morda celo bolj pomembno? Pred nekaj dnevi sem se zbudil zjutraj še pred zvonjenjem budilke in moja glava je bila polna misli, v katerimi sem nekomu dopovedoval, kaj dela prav, kaj z njim narobe, zakaj bi se mogel spremeniti. Praktično kritiziral sem ga. In to me je zelo zdrzalo. Mi je prškal alarme in me vprašal, kaj se je zgodil z mano. Kaj se je zgodil, da še v sanjah kritiziram in popravljam druge. Mi lahko prej ali slej naletimo na dogodke, na osebe, na situacije, ki nas ranijo, ki nas razočarajo. Srečamo osebe, lahko smo to mi sami. Ko se znajdemo preplavljeni od negativnih čustev in to nas prizadane, to nas boli in v nas se naseli strah, lahko tudi jeza, druga podobna čustva, ki jih ne znamo predelati. In ta čustva zdaj zahtevajo hrano. In kaj mi delamo? Iščemo dokaze za to čustvo. Ne? In če to v nas jeza, iščemo dokaze, zakaj je drug takšen in takšen, smo storili lahko jezni nanga. In več, kot naberamo teh raznih dokazov, ki so običajno vsi objektivni, realni, kaj drug ni naredil in je res tako, ampak ne delamo drugega, kot zdaj hranimo to jezo. Ta jeza zahteva več misli in se zaciklamo. In kpav ni dost, samo ne, naš notranji svet, v katerem zdaj mi nekaj premlevamo, ampak je treba povedati, nojno povedati drugmu. In kmav tudi tist ni dost, zato ker to pa še poveča lahko. Ne. Treba povedati še tretmu. In začnemo kritizirati okrog. Tako pa se uničujemo. Ne? Zakaj je za nas tako zelo pomembno ustaviti ta tok kritiziranja? Zato, ker nas pač dela nesrečne. Zato, ker nas dela to, kar nismo. Kaj nismo? Zakaj smo ustvarjeni? Mi smo ustvarjeni, da bi v sebi in okrog sebe prepoznavali Božje delovanje. Adam in Eva gledata okrog sebe in slavita Boga za to, kar je ustvaril. In to je to, kar jo dela srečne. In človek je srečen, ko lahko gleda sebe in druge okrog sebe, pa čeprav v težkih situacijah, ampak zato slavi Boga, ker v tem, kar gleda, prepoznava Božje delovanje. Zanimiva je ena anekdota povezana s svetim Frančiškom, ki jo zagotovo poznate, Frančiškom Asiškim, mislim. Ko razlaga so bratom, kaj pomeni resnično veselje, kaj pomeni pristna sreča. In jih vpraša, kaj se vam zdi, da je res resnična sreča, pristna sreča. In brat je skomigal z rameni in potem mi začne pripovedovati. In pravi, vračam se iz Peruče in pozno po noč pridem sam po zimi iz blatne poti, zelo je mrzlo in te hladne kaplje zmrzujejo na koncih moje obleke, ki buta in dela rane na mojem telesu. In zdaj vz blatem, premraženo, ozebu,
pridem na vrata samostana, potrkam, trkam in kličem, dok ne odpre nihče, potem pa nekdo pride nevoljen, sprašuje, kdo si, in reče, brat Frančišek. In ta me prepozna. In me nažene. In pravi, ni primerna ura, ne boš vstopil v samostan, pojdi odkud si prišel. In ti ga rotiš, a me lahko saj v imenu Boga in njegove ljubezni spremeš. Ne, tega ne bom stopil. Zlovoljno ustraja brat na drugi strani. In pravi Frančišek, rečem vam, da je resnična sreča in tudi resnična krepost, če ustaneš v takšnem trenutku miren in potrpežljiv. A vidite, v situaciji, ki ni prav nač prijazna, pa vendarle notranji miren. In ne gre za to, a se naučimo biti stoični, trdni ali pa celo trdi. Gre za to, ali je v nas eno življenje, zaradi katerega lahko mi sprejmemo to življenje, kakršnega živimo takšno, kakršno je. In tukaj seveda takoj pridejo na misel blagri, ki jih beremo v Matejevem evangeliju v 5. poglavju, ker pravi Jezus, blagor ubogim v duhu. Kaj povem blagor? Srečni. Srečni ubogi v duhu. Srečni žalostni, srečni krotki, srečni lačni. Blagor čistim v srcu. In vedno pravi še pod drug del. Ne? Reče, blagor čistim v srcu, kaj ti Boga bodo gledali. In če pogledamo se ta blagor. Čisti v srcu so tisti, ki so gladki. Gladki kot veste, ti materiali z nano maso premazani. Ko vse steče dol, vanje lahko mečeš karkoli, a ker so gladki, se jih ne bo nič prijelo, vse bo padlo dol. Čisti v srcu vidijo, da se je nekdo zmotil. Vidijo neko zlo, ampak se ne škandalizirajo, ne kritizirajo, se ne postavljajo v vlogo sodnika ali pa enega vzgojitelja, ki bi takoj hotel popravljati grešnika. Iz zla, ki ga vidijo, ne ustvarjajo novega zla. Zlo drugega jih ne ogrozi, zato ker si jih ne prime. In rak rana naših družin je, da to, kad pustimo, da se nas prime zlo, ki ga doživimo od enega člana družine, ali pa tudi od koga od zunaj. In to v nas začne proizvajati negativne misli, negativno čutenje do tega človeka. In hočemo biti pravičniški, v resnici pa sami postanemo novi nosilci zla. Zakaj? Zato, ker nismo čisti v srcu. Čisti v srcu pa smo rekli, da so tisti, ki so torej pač čisti, čista masa. In zakaj so čisti? Ker gledajo Boga. Ker je njihov pogled uprt v Gospoda in v to, kar Gospod dela za njih. Ker vidijo Božje delovanje v njih. To je to, kjer smo začeli. In tukaj sam še en odlomek, na katerega bi vas spomnil, in sicer Peter, ki hodi po vodi. Bila je noč, torej neugodne razmere in učenci so na čolnu sredi morja sami in vidijo Jezusa, ki hodi nasproti in jih je strah. In Jezus jih spodbudi, oziroma spodbudi Petra, pridi nasprot. In ko Jezus vidi to vero, ki jo ima, ko Peter vidi to vero, ki jo ima Jezus van, kaj naredi? Stopi iz čolna in hodi. Hodi po vodi. Ne? Naš razum bi rekel, ne moš hoditi po vodi, potopil se boš in tako, kak najdemo tisoče razlogov, zakaj se ne da. A če gledamo Kristusa,
in njegovo vero v nas zraste vera van. Če gledamo Kristusa in njegovo vero v naše družine, bo v nas zrasla vera v naše družine. In če gledamo Kristusa in njegovo ljubezen do nas, ne bomo mogli ne ljubiti druge. In ko se ti najdeš ljubljen in ko ljubiš druge, ti nič več ne more odvzeti sreče.